pozdravljeni. Smo Tatjana, Uroš in Nine z osnovne šole Danile Kumar in danes vam bomo predstavili STEM enoti 8. razreda. Naslov naše prve STEM enote je bilo Kako iz tega, kar dam vase, naredim še nekaj zase. V tej STEM enoti smo učence spodbujali k iskanju zdravega življenjskega sloga. Cilj trajnostnega razvoja, ki smo ga prepoznali v naši enoti, je zdravje in dobro počutje. Izhajali smo iz aktualne problematike upada gibalnih sposobnosti in porasta debelosti med učenci. Pogledali smo si kolaž uspehov slovenskih športnikov in to povezali z zdravimi življenjskimi navadami. Učenci so v okviru predmetov biologija, fizika in kemija iskali energijske vrednosti izdelkov z domačih polic in porabo energije pri različnih gibalnih aktivnostih. Skozi vse dejavnosti so učenci med seboj sodelovali in evalvirali svoje kompetence sodelovalnega dela. V zaključku so učenci izdelali personalizirane načrte Moj plan za zdrav dan v obliki dnevnikov, koledarjev in videoposnetkov. Svoje izdelke so tudi predstavili in izpostavili njihove prednosti in pomanjkljivosti. Naslov druge STEM učne enote se glasi Kako zmanjšati prenose okužb v šolah. Pri tej STEM enoti smo iskali rešitve za zmanjšanje prenosa okužb v šoli v okviru predmetov biologije, matematike ter tehnike in tehnologije. Izhajali smo iz ciljev trajnostnega razvoja zdravja in dobro počutje ter inovacije. Iskali smo vzroke za različna prehladna obolenja in dejavnike prenosa okužb. Aktualne podatke o okužbah smo matematično analizirali, iskali smo rešitve za zmanjšanje prenosa okužb v šolah in se na podlagi njihovih predlogov odločili za iskanje rešitve, brez stičnega prižiganja stikal. Učenci so oblikovali kriterije za uporaben končni izdelek, nato so zasnovali načrte za vso potrebno tehniško in tehnološko dokumentacijo za izdelavo prototipov. Prototipe so izdelovali v skupinah, prikazali njihovo delovanje ter izpostavili njihove prednosti in pomanjkljivosti. Skozi celotno enoto so učenci krepili svoje veščine sodelovanja ter spremljali svoj napredek.